Ponovno pozdravljeni v oddaji Vroči stol. Govorimo o izključitvi Janeza Janše iz Pena, pa bi mogoče zdaj gospod Svetina začela se, mislim, kulminacija tega celotnega primera, kljub temu, da je bil, da se je spor začel takrat z ukinitvijo kulturnega ministrstva, ampak vendar le se mi zdi, da se je kulminacija začela z objavo teh dosijejev, domnevnih dokumentacije bivše SDV in nekaterih fasciklov teh iz teh v bistvu iz arhiva Slovenije, kjer naj bi pač en predsednik poročal o slovenski emigraciji v Londonu oziroma o teh zadevah. Zdaj, tudi predsednik ni ostal dožan, gospod Taufer ni ostal dožan Janezu Janšine, v bistvu je v nekem pismu, ki je bilo med člane, mislim, zanimivo pismo napisal, ne, zakaj pravzaprav, kako ste v bistvu, kako ste znotraj organizacije, znotraj Pena v bistvu o teh zadevah razpravljali, mislim, me tudi zanima, v bistvu, ne, mislim. No, ob tem moment vendar le, da so se določene stvari dogajale v okviru Društva slovenskih pisateljev, glede na to, da je recimo konkretno Vino Taufer predsednik Društva pisateljev, jaz pod predsednik, poleg Janje Vimar. Treba je zelo jasno in glasno povedati. Spomladi, po tistem, ko je bil pravzaprav ustanovljen Koks, ja, in ko je Koks vendarle s svojimi apeli, akcijami začel upozarjati, da je ukinitev samostojnega ministrstva za kulturo na nek način simbolno dejanje, ki vodi v, uporabljam besedo, bivšega ministra Žige Turka, v resetiranje države. Tu ne smemo pozabiti, da gre tudi za idejo druge republike, za spremembo ustave, s katero bi si izvršna oblast pravzaprav svojo moč samo okrepila. Ne bom govoril o drugih stvarih, skratka, smer, tendenca vlade, katere predsednik je bil Janez Janša, je bila jasna. To nismo ugotovili samo člani Društva pisateljev in nekateri drugi, ampak to je, so ugotavljali tudi marsikdo drugi, ki je seveda prepoznal v teh potezah pravzaprav vendarle pot proti neki, bom rekel, še bolj avtoritarni oblasti. V spomladi so se začele v tedniku Reporter, za katerega resnično ne morem reči drugače, kot da gre za bilten stranke SDS, obtožbe. Obtožbe tako rekoč na račun predsednika Društva slovenskih pisateljev Vena Tauferja, vse izpod peresa Boštjana M. Turka, učenca od profesorja Caputa, francista, napaden je bil Boris A. Novak, napaden sem bil jaz in to zaradi svojega očeta, o katerem je seveda vedel Boštjan M. Turk več kot jaz. Skratka, ta gonja proti nekaterim ljudem v društvu in ne nazadnje tudi v Penu, kajti apostrofiran je bil tudi Marjan Sprojan in je že bilo dovolj, da je v tem Reporterju bila objavljena fotografija, na kateri je bil Marjan Sprojan kot predsednik slovenskega Pena skupaj s predsednikom republike dr. Danilom Türkom na lanskoletnem srečanju, ker je to pač običaj, da se ob lejskem srečanju predsednik republike priredi sprejem, ker gre za ugledno mednarodno, bom rekel, manifestacijo. Vse te, bom rekel, dejansko gnusne obtožbe so seveda nastajale znotraj kroga, za katerega je Janez Janša vedel in pravzaprav je, nejme zdaj kakorkoli kdo prime za jezik, to tudi usmeril. Demokracija in Reporter ne skrivata svoje jasne pristranske vloge. Za tega je govor o uravnoteženju slovenskih medijev pravzaprav leseno železo, kajti uravnoteženost je takšna, da je delo komunistična glasilo, Reporter pa desničarjev. Skratka, mislim, da je šlo za obtožbe, ki niso vredne zrelega naroda. In iz vsega tega je nastala histerija, ki se je potem poimenovala za politizacijo društva. Ni Društvo slovenskih pisateljev in pravzaprav tudi Pen začel s politizacijo. S politizacijo se je začelo s tem, ko so bili določeni predstavniki teh dveh združen društev civilne družbe ožigosani kot, bom rekel, ne nazadnje, kot udbovci. Dobro, jaz mislim, da imamo en klic gledalke oziroma gledalca. Dobro večer, se slišimo? Dobro večer. Ja, dobro večer. Ja, izvolite, kar... Če imate kakšno vprašanje ja, za naše goste ali pa... Če Mišo iz Ljubljane. Ja, izvolite. Ja. Kar izvolite, postavite vprašanje. Ja. Poglejte, jaz imam eno pravzaprav svoje mnenje glede gospoda Janeza Janše, katerega politično delovanje spremljam že od samega začetka seveda. Ne.
Gospod Janez Janša se v tem svojem političnem času, v zadnjih 20 letih, temeljito spremenil. Postal je samodržavec, postal je podpornik enega klerofašističnega političnega nastavka, ki naj bi Slovenijo obrnil v neko temno, demokratično, bi rekel pravzaprav, državo, ki ne sodi več v prostor 21. stoletja, novega tisočletja in v ta geopolitičen prostor, kjer smo. Prav je, da ste ga izključili in prav je, da bi se ta človek zavedno umaknil iz političnega dogajanja in odpeljal svojo črno politično demagogijo v lastno drvanco. Hvala lepa. Dobro, hvala lepa za vaše mnenje. Zdaj, gospod Prum, kaj pa pravzaprav, kam pa pravzaprav gremo z temi, v bistvu, z tem, s to delitvijo duhovne, v bistvu, v Sloveniji, ne, ki ni neka nova zadeva, ampak je, mislim, ki je kulminirala zdaj, ampak z teh primerov je bilo v slovenski zgodovini veliko, ne, v bistvu, in se niso vedno dobro končali, ne, v bistvu, ne, mislim, ker se mi zdi, da ta polarizacija je zdaj kulminirala zopet, ne, v bistvu, znotraj pisateljski vrst. In kaj to pomeni? Gremo nazaj, kar ni za človeštvo nikoli dobro. Ali pa gremo v neko temno bodočnost, ki tudi ni v redu. Veste, mi se pogovarjamo na slovenskem o stvareh, ki so pri zdravih, kulturnih, evropskih, demokratičnih narodih pravzaprav skoraj neverjetno. Retrogradne, mislite? Tam se ne pogovarjajo o teh rečeh. Tako da, to je odraz, tako če smo zdaj zelo globinski, a veste, da prvič je rekla, kar se zelo strinjam z kolegico Ifigenijo, prvič vse skupaj mnogo tega izvira iz tega, da se ne znamo pogovarjati. Veste, Slovenci smo zelo nedialoški. Ne znamo se pogovarjati v družini, ne znamo se pogovarjati na delovnem mestu v službi in tudi ne znamo se pogovarjati v politiki. Jaz sem bil veliko v akademskem svetu v Nemčiji, tam je ta pogovor med kolegi popolnoma drugačen kot pri nas. In to je ena stvar, pa zdaj ne vem, kje smo antropološko zaznamovani s tem, to je ena huda reč. Drugo, kar ste rekel, pri nas so ideološke delitve, ki izhajajo iz konca 19. stoletja, ki so se potem dvakrat zelo kulminirale, zlasti od letih 1945. Te delitve so nas zelo zaznamovale, tako da je še danes mnogo tega. Jaz sem bil, ko smo naredili novo državo, zelo prepričan, da teh ideoloških delitev na klerikalce, na liberalce, ne bo več, da je preseženo, da se bomo ukvarjali z socialnimi, gospodarskimi problemi, da bo gospodarska, socialna problematika, znanstveni razvoj, naša perspektiva v okviru Združene Evrope, da bodo to teme, ki nas bodo nekako spodbujale in da bomo tu različnega mnenja in da bomo tu iskali rešitve. Ne pa, da se zelo hitro, ampak sem bil potem zelo razočaran. Jaz sem takrat veliko člankov napisal na to, da je najbrž zdaj znovu z osamosvojitvijo, z uvedbo demokracije, ta stoletni ideološki spor nekako posežen. In sem bil potem hitro zelo razočaran. To nas zelo bremeni, jaz takega ne poznam celo pri silno katoliških ircih, ni več tega na ta način. Mislite, da se zlorablja ta, da politične garniture v bistvu zlorablja? Nekatere ja in nekatere stranke bolj kot druge. Izvolite, mislim. Torej, te delitve seveda, kolega gospod dr. Prunk točno ve, začele so se pravzaprav z takoj, bom rekel, Strubarjem, oziroma za protireformacijo. Meni je bilo, ker nisem zgodovinar, vendarle mi je bilo zelo simptomatično, da je takoj že v letu, ne vem, leta 91, je bil organiziran simpozij, ki je bil posvečen protireformaciji, ko je preprosto rečeno, pravno nisem strokovnjak, ampak šlo je pravzaprav za, če malo uporabim ta izraz, za rehabilitacijo protireformacije, kljub temu, da vemo, kaj je protireformacija, bila rekatolizacija, požiganje protestantskih knjig, torej barbarsko dejanje. No, ta delitev na žalost ostaja. Mislim, da je ta delitev tudi posledica
o čemer je kolega dr. Kunk rekel, da smo seveda tu Slovenci neka, bom rekel, res svetovna znamenitost, da ne prihaja do normalnega do normalnih generacijskih prehodov in zamenjav. Da pravzaprav ta travma gre iz roda v rod. In je to seveda tisto, da je nenehno in politiki seveda to prija, politika rabi to. Ja, to, če so v neki tako imenovani koalicijski pogodbi zapisali, da ne bojo se ukvarjali z ideološkimi, so napisali tudi marsikaj druga, kar je bolj usodno, kar se tiče naše slovenske eksistence, to je pač tako, kot se reče, grdo papir vse prenese. Bi pa ob tem rad pa nekaj poudaril. Mene osebno je reakcija pisateljev, kolegov, kolegic presenetla že decembra, ko je na upravnem, ko je občni zbor Društva slovenskih pisateljev sprejel izjavo, katere so avtor sem bil, v kateri se je društvo solidariziralo z temi protestniki, s protestanti za vse ljudsko vstajo. Ta izjava je bila sicer na občnem zboru sprejeta, vendar je na občnem zboru je bila nekoliko več kot desetina članstva Društva slovenskih pisateljev. Potem, kot vemo, je bilo tudi v pogledih, Drago Bajt je s tem polemiziral, čeprav je bil na samem upravnem, na občnem zboru prisoten, tam je bil tiho. Potem je seveda pogledi so organizirali tudi neko vrsto ankete, v kateri so tako rekoč vsi udeleženci to izjavo, ki jo je občni zbor sprejel, pravzaprav kritizirali. Sprašujem se pa sledeče, na naslednjem občnem zboru pred tednom dni vseh teh ljudi ni bilo. Niso prišli tja, da bi jasno in glasno povedali, kar samo potrjuje dejstvo, da nismo sposobni dialoga. To se pravi, ti ki so nasprotovali temu, demonstracije, bistvo, če tako rečem. Ker je pač izjava, katere so avtor sem bil, je bila pač seveda malo, bom rekel, zanesena, malo patetična, seveda zato, ker take izjave so vedno to vrstne, ker pač more rastejo na neki utvari, iluziji, utopiji, kaj se da v tej družbi spremeniti. No, zaradi tega na žalost, kljub spoštovanju do nekaterih članov, ki so izstopili iz PEN-a, Slovenskega centra PEN, se sprašujem resnično, to ni demagoško vprašanje, ali gre, kdo je zdaj tisti, ki to zadevo politizira? Ali je politiziral to zadevo v zvezi z Janezom Janšo, častno razsodišče in upravni odbor, ki je to končno sprejel, ali ni morda politizacija tega dejstva sedanje izstopanje vidnih članov? Janez Janša je danes popoldan v elektronski pošti, ki kroži med člani PEN-a, zapisal, da misli, da zdaj, ko so te ugledni člani izstopili, tako rekoč slovenskega PEN-a ni. Jaz sem mu takoj odgovoril, da mislim, da je v slovenskem PEN-u kljub tem izstopom uglednih članov, še vedno veliko uglednih slovenskih pisateljev, ki so člani slovenskega PEN-a. To je zanimiva dilema. Mislim, če takoj nadaljujemo, če dovolite, samo eno vprašanje. Mislim, da imamo klic. Dobro večer. Dobro večer. Se slišimo? Mislim, da imamo na liniji gledalko oziroma gledalca. Se slišimo? Dobro večer. Dobro večer. Ne, mislim, nekaj, mislim, da nas ne sliši, ampak bomo kasneje vključili. Zdaj, gospa Efiginija, če to dilema, to je zanimiva dilema, ne, bistvo, ne, kdo zdaj politizira zadevo? Bistvo, ne, mislim, seveda je Nijo je preč dobro povedal, kdaj se je politizacija začela. Ne. Jaz sem v to vstopila, ko je bila že politizacija tako v zraku, da sem je uprla, ker ne. Ampak je, dejansko se stopnjuje in mislim, da zdaj ne izstopajo več ljudje, ki so različno misleči, ampak izstopajo ljudje iz ene opcije, kakor da bi se hoteli izključiti, zapreti vrata in zdaj je konc. In oni so res tako močni, da lahko ustvarijo en nov PEN, samo ne moramo pustiti stvari stati. Moramo skupaj stopiti, pa se pogovarjati, pa videti, če lahko kaj drugega skupaj naredimo. Dobro. To je spet ta pogovor, ne? Mislim, da imamo zdaj linijo. Dobro večer.
A se slišimo? Okay. Ja, izvolite, izvolite. Halo, Marija, ja. Iz Ljubljane, ključem, sem malo zgrožena nad izvajanjem. Izvolite, kar povejte. Malo sem zgrožena nad izvajanjem gospoda Svetine, ki primerja reporter z delom, ne? S tem, da reporter izhaja enkrat tedensko, delo pa vsak dan. Pri tem, da imamo še večer in dnevnik, ki pišete popolnoma v isto smer. Bi pa konkretno vprašala gospoda Svetine, ali je v družbi Udbovcev oziroma Vena Tauferja, ki je predsednik društva pisateljev, pa fino delati, ne? Imeti fajn tazga predsednika, to bi vprašala. Ja, hvala, nasvidenje. Hvala lepa, izvolite. Mislim, no, zelo jasno in glasno bom samo to rekel. Veno Taufer ni nikakršen Udbovc, to so bili konstrukti, ki so bili narejeni v tistem taboru ali gnezdu ali brlogu, iz katerega črpa svoje, bom rekel, vedenje v narekovaju tednik Reporter. Dobro. Pozire, pri tem je pa treba seveda vedeti sledeče. Da je Veno Taufer velik slovenski pesnik in da je ob tem tudi izjemen opus prevajalski ustvaril, skratka, to ni človek, o katerem bi se lahko govorilo kar tako, mimo grede, bom rekel, na nekem vogalu. Gre za uglednega slovenskega avtorja, pesnika, prevajalca, ki je bil v tistih letih, drugi polovici 60-ih, v službi pri BBC-u. Kako se je takrat izbiralo, kakšne so bile, bom rekel, takrat dogovori, Veno Taufer je to javno in jasno pojasnil, da ni sodeloval z tedanjo službo državne varnosti in tudi nikakršnih dokumentov ni o tem. Torej, skratka, z Venom Tauferjem že desetletja se poznam in z njim odlično sodelujem. Dobro, zdaj mogoče gospod Prunk, kako bo pravzaprav ta, zdaj če rečemo, afera, pena ali kakorkoli to imenujemo, kakšne posledice po vaši oceni bo to imelo mogoče, mislim, najprej za pen, potem pa seveda za ne nazadnje za Slovenijo, ne, v bistvu, ker vendarle, kot smo ugotavljali, je to pravzaprav špica, neka najbolj, mislim, vrh smetana, v bistvu, intelektualna smetana, v bistvu Slovenije, tako rekoč. Ja, kot sem že prej rekel, škoda. Škoda je povzročena in škodo bomo trpeli nekaj časa. Jaz upam, da ne bo to se stopnevalo, da bi bilo prav, da se še skupaj usedemo. Jaz mislim, da se moramo še pogovarjati, da vsi ti, ki so izstopili zdaj v nekem afektu, lahko pridejo nazaj. Da je pen neka reprezentanca slovenske kulture, poleg drugih, ne bom zdaj rekel, da je to najvišja, najboljša in tako dalje, in da smo vključeni v neko zelo pomembno mednarodno združenje, ki se imenuje Svetovni pen, preko katerega lahko mi mnogo kaj naredimo koristnega za to našo državo. A veste, marsikdaj je že pen marsikaj napravil. In pen je tudi leta 1988, ko je bil gospod Janša v zaporu, ko je bil aretiran, ga je sprejel ne zaradi njegovih publicističnih zaslug, ampak zato zaradi njegove politične drže, zaradi tega, da ga je zaščitil nekako. Pen je marsikaj rešil in veste, to je treba povedati, Slovenci o tem premalo vedo. Slovenci smo bili tisti, ki smo znotraj pena ustanovili odbor mirovni protivojni komite in ga še danes vodimo. In vse veliki narodi bi ne vem kolikrat nam že radi to iztrli, a veste, ki se imajo bolj zaimenitne. Zdaj pa neka mečkena Slovenija, neki mečkeni Slovenci to vodimo. So pa na drugi strani zelo pomembni ljudje znotraj pena, sam predsednik je ciljno naklonjen Sloveniji. On bi rad bled naredil kot eno
stalno srečanje kot neko, kot nek think tank na kulturnem in na etičnem področju za cel pen. In veste, bo najbrž zelo žalosten, ko bo prišel na pet ravno čez mesec dni, ko bo videl te naše spore. Jaz bi bil silno vesel, zadovoljen, če bi se trčasti spori znotraj pena nekako uredili. Da bi se duhovi pomirili, mislim, ja. Da imamo, mislim, seveda vabim gledalke in gledalce, da se vojeno naši ankete ali se strinjajo z izključitvijo Jana Zajanša iz pena, sicer pa so, mislim, da imamo en klic oziroma mnenje gledalke, oziroma gledalca. Dobro večer. Dobro večer. Halo. Ja, se slišimo. Dobro večer, izvolite. Ja, halo, se slišimo. Dobro večer. Ja. Vse bi lepo pozdravil, čeprav me moti. Poglejte, nedemokratičen razgovor oziroma nedemokratično izrazoslovje v vašem pogovoru. Nekateri so omenjeni, kot da prihajajo iz Brloga, to se pravi spod Zverine. Drugi se imenuje, kot da niso človek, kar tako. Gospod Veno Taufer je vendar zelo sposoben in krasen. Ni to kar tako nekdo, kot ne bi bili klasificirani drugi. Veste, dokler pri nas se ne bojo sposobni ljudje, ki se imajo za kulturnike, pogovarjati na nekem normalnem nivoju z demokratičnim pristopom, dokler Slovenija bo vedno tako razklana. In ta razklanost bo pripeljala do popolnega ploma gospodarskega, s tem tudi ostalega nacionalnega. Ker, veste, če bi bili ti naši cel kup ljudi na vrhu, ki se delajo velike demokrate, sposobni za demokratičen razgovor, potem bi pri nas bile razmere druge. Tako se postavljajo vedno na piedestal nekih velikih umetnikov, samo sebe zadostnih, znotraj te male Slovenije, ki so neprimerljivi z svetom in peljejo svojo ideologijo še vedno naprej. In vam povem, rešitev v tej smeri ni. Dokler se ne bojo ti zelo vase zavarovani ljudje, ki mislijo, da lahko vse druge obkladajo in so oni najbolj pravilni, malo zamislili o sebi, o nekem resničnem demokratičnem sistemu, dokler bo zelo slabo. Že samo iz razoslovje, ki ga danes poslušam, da spet omenim Brlog in tako naprej, pa ne bi šel v druge detajle, ni vredno velikih umetnikov. Mislim, da nek umetnik nivoja gospod Jančar ali karkoli drugi približno takšnih izrazov ne bi uporabljal. Dobro, hvala lepa za vaše mnenje. Ne vem, če je kakšen komentar mogoče glede tega. Gre za civilno inicijativo, gre za neposredno demokracijo, veliko možnosti je, ko ljudje lahko izpovejo svoja mnenja. In če je ta kriza v penu zdaj, edina kriza, ki jo imamo v Sloveniji, sem tudi zelo zadovoljna, je pa res, da takrat, ko pa imamo možnost iti na referendume, na volitve, izražati svoje mnenje kot Slovenci, takrat smo pa zelo tiho. Tega ne izkoristimo. Jaz predlagam, da pogledamo glase, pa nadaljujemo takoj po glasih ravno tej temi, v bistvu o tem, kar ste zdaj pravzaprav odprli. Ne, bistvo, ne. To se mi zdi vendar ne centralna tema, centralna dilema Slovenije v tem trenutku. Pogledamo glase.